Ja, hvala lepa. Lepo pozdravljeni. Ugotavljam, da bomo problem starejših oziroma želja, da bi bili stari 100 let, obravnavali danes iz različnih zornih kotov. Torej ne manjkajo ne ekonomski, filozofski, zdravstveni oziroma medicinski, kot tudi ne sociološki, psihološki in tudi še kakšen drug vidik. Sama želim predstaviti vlogo socialnega gerontologa v situaciji starejših na trgu dela. Torej, če želimo biti stari 100 let, se moramo zavedati, da bomo morali tudi dalje delati. Kakšne so bile situacije pri nas okrog pokojninske reforme P1, P2, je nam starejšim še toliko bolj jasno. Dejstvo je, da se starejši v bistvu danes srečujejo v situaciji naraščanja in intenzivnega staranja, ne samo v Sloveniji, tudi v Evropi. Po podatkih Halo? Gospa Gorjup, želite PowerPoint, da vam ga kažem? Ali ga boste sami? Aha, kar lahko. Številka 3, lahko se oproščam. Ja, podatki Eurostata kažejo, da je pravzaprav v takratni številki 28 članic Evropske unije bilo dejansko skorajda slaba petina starejših od 65 let. To je pa tudi tista magična meja, ko rečemo, da je človek v kategoriji biti star. In že tukaj se srečamo z situacijo, ko rečemo, kdo je star. Ko vprašamo otroka, koliko si star. Italijani, na primer, ne vprašajo, koliko si star, ampak koliko let šteješ, quanti anni hai. Dejstvo je, 4. slajd, če gremo naprej, da imamo v Evropi in tudi v Sloveniji težave z nataliteto. Z njo se bijemo v državah Evropske unije oziroma soočamo različno. V bistvu se manj uspešno soočamo ravno v naši državi. Bolj pomembno kot pa razmerje med starejšimi in med otroki pa je seveda razmerje starostne odvisnosti prebivalstva. O tem pri nas ne govorimo radi, oziroma zadnje čase govorimo samo o tem tako zelo potrebnem in težko čakajočem zakonu o dolgotrajni oskrbi. Koeficient starostne odvisnosti prebivalstva, takrat še izračunan na 28-terico, je bil pred 2 leti 30,5, kar pravzaprav pomeni približno 3 delovne sposobne osebe za vsako starejšo osebo. Tukaj bi kdo iz področja ekonomije zelo jasno povedal, nimamo dovolj denarja za marsikatero področje oskrbe starejših. In ne nazadnje, ko govorimo o tem, da se bo prebivalstvo še vedno bolj staralo, je pravzaprav ne samo, da se bo staralo, je pravzaprav to naraščajoč trend staranja tisti, ki je problematičen. Naslednji slajd. V teh slajdih boste videli že poznane grafe, tako na slajdu 6, na slajdu 7, kot tudi, če gremo potem še naprej na ostalih slajdih. Dejstvo je, da po podatkih našega statističnega urada je bilo lansko leto v bistvu ta delež otrok do 14 let se je zmanjšal, kot vidimo, na 20,3%, ki pa je bil leta 1991 bistveno bolj ugoden. Prav tako se je zmanjšal delež delovno sposobnih ljudi, kar smo pravzaprav v tem obdobju koronavirusa občutili na zelo antipodični način. Če želimo, slajd 9, pravzaprav se soočiti s tem, koliko glede na starost imamo našega prebivalstva in to utemeljimo tudi s spolom, vidimo, da bi radi imeli drugačno sliko. Ne tako sliko, ki jo imamo danes, ampak sliko tako imenovane vaze. V slajdu 10 lahko govorimo že o tem, kako se demografski trendi staranja kažejo danes in kako se bodo kazali v prihodnosti in predvsem vplivali na trg dela. Če kaj je koronavirus ob ostalih neželenih, družbenih, političnih in še marsikaterih dogodkih pokazala to, da je Slovencem delo postala vrednota. Da se pravzaprav bojimo, ko izgubimo redno delovno zaposlitev. Podjetja so se soočala na eni strani s pomanjkanjem delovne sile in na drugi strani z tistim delom, ki so ga morali dati na čakanje ali celo v odpoved. Trenutno, ko govorimo o teh podatkih, imamo kot delovno aktivne starejše pri nas stopnjo 47%, kar v bistvu je močno pod evropskim povprečjem, ki znaša več kot 11% več. Zdaj, kakšno bo upravljanje starejšim zaposleni v podjetju? Problem je večplasten, kompleksen
In pravzaprav se srečujemo s tistim vprašanjem, zakaj bi še starejši ljudje sploh delali. Tukaj so dočakali upokojitev, naj sedijo in čakajo. Ja, na kaj pa naj čakajo? Zakaj se ne bi soočili z aktivnim staranjem? Zakaj ne bi prepoznali osnovne značilnosti menedžmenta staranja kot takega? Dejstvo je, da nekateri dejavniki, ki vplivajo na življenje starejših, ne vpliva samo bivanje v domu, kar je bila v enem obdobju sicer sprejemljiva, danes pa vedno manj razumljena odločitev, ker je prav, da starejši živijo čim dlje v svojem intimnem domačem okolju. Kako so se s krizo in sicer z pomanjkanjem srečevale različne skupine danes starejših ljudi, ki so v glavnem že upokojeni. Tisti, ki so bili bolj pod pavcem oziroma bogatejši, ki so bili lastniki marsičesa, živijo danes bolje. Lahko si bolj privoščijo tudi, če hočete, skrb za svoje zdravje. Luč gospodarstva, kvaliteta gospodarstva ne vpliva samo na aktivno prebivalstvo, ampak vpliva tudi na starejše. Starost pa je danes tabuizirana. Marsikdo izmed vas bo danes govoril o starizmu, o ageizmu, o gerontofobičnih pristopih. Mi pa se moramo vprašati, kje je naša družba naredila osnovno napako, da se mlajše srednje generacije do teh generacij obnašajo v bistvu tako. Slajd 12. Pri sprejemanju starejših v delovno sredino, kar je danes možno, po tistem hudem popravku, če se spomnite tožbe na občinskem sodišču v Žalcu, je pravzaprav vpliva zelo velikih dejavnikov. Starejši ljudje so povsod po svetu, predvsem tudi v tistih gospodarstvih, kot na primer Japonske, cenjeni kot mentorji, kot svetovalci. Pri nas se včasih zdi iz individualno vodenih intervjujev za starejšimi, da se v delovnih prostorih komaj čaka, da se jih dobijo. Kaj v bistvu vse sprejme in povzroča na ta odnos? Razmerje med generacijami, kakor je bilo v preteklosti, je zagotovo porušena. Slovenska družba pa je sestavljena iz večjih generacij. Sodobni način potrošniško orientirane družbe, ko so se vrednote iz realističnih, eksistencialističnih vrednot spremenile v hedonistično, kot nekaj samoumevnega, starejšim niso naklonjeni. In da so konflikti na različnih nivojih, tako na globalni družbi, v delovnih okoljih, kot tudi, če hočemo, v zasebnih, družinskih, sorodstvenih cenah zelo pogosti, je pravzaprav ne povemo nič novega. Na slajdu 14 in 15 imate pravzaprav v razmislek razvrstitev generacij po nekaterih avtorjih. Sami se boste lahko, ki se ukvarjate s tem, pravzaprav malo bolj poiskali, katere značilnosti pri katerem avtorju posebej bodajo v oči. Na slajdu 15 imamo generacijo v Sloveniji. Mi še vedno v nekem elementu, bom rekla, gerontologike, govorimo o tem, kdo so generacija iz vojne, kdo so baby boomeri, ki se zdaj aktivno upokojujejo oziroma že počasi tudi se poslavljajo z tega življenja. Kaj je značilno za generacijo X, Y in za generacijo Z? Prihajajo nove generacije, ki so nekatere zelo blizu tudi modrim generacijam. Na slajdu 16 smo pravzaprav samo povedali to, kar je obče znano, kdaj in kako je Svetovna zdravstvena organizacija, za katero se zdi, da je zdaj kar v resnih težavah, pravzaprav odločila, kdo bo star in kako bo razumel tudi optimalno uresničevanje svojih življenjskih potreb in tudi vrednote po delu. Zdaj, mi na Almi Mater, ki izobražujemo na vseh treh bolonjskih stopnjah za poklice tako imenovanega socialnega gerontologa, smo v Sloveniji zaorali pred 10 leti povsem novo ledino. Nočemo jemati ne zdravstveni negi, še manj medicini, ne fizioterapeutom in tudi ne področju socialnega dela, ampak smo dodana vrednost v oskrbi z starejšimi. Tako pravzaprav, ko se sroča starejši, ki želi delati še naprej, odvisen je od volje delodajalca, odvisen je od dobre volje kolegov, da mu bodo pomagali in tudi razumeli, da kakšen dan ali kakšna ura sta zanj vedno preveč. Vendar pa, da mu bo omogočeno, da lahko dela tudi še naprej. Kaj vse je značilno z organizacijskih in individualnih ravni? Na kaj vse moramo paziti, ko delamo s starejšimi?
da v bistvu si želijo dodatno poskrbeti svojo materialno situacijo, da imajo tudi željo, da ohranjajo telesne, duševne, intelektualne in morda še kakšno, bom rekla, sposobnosti, tudi svežino, da želijo predvsem še biti naprej v stiku in predvsem, da želijo biti še naprej koristni. Generacija, ki zdaj to doživlja, v drugi vir postavlja tisti materialni, finančni vidik. Pravzaprav delodajalec ima tukaj kar nekaj izhodišč oziroma zavez, od tega, kako mora poskrbeti za zdravstveno in tudi za negovalno okolje, da mora poskrbeti tudi za mentalno kondicijo in predvsem tudi, da mora poskrbeti za posameznikovo ustrezno, bom rekla, socialno klimo, v katerem se najde. S kontakti z svojimi sodelavci pa starejši poročajo zelo različno. So v nekaterih okoljih še vedno zelo dobrodošli, čeprav delajo mogoče samo določeno število ur na teden. V nekaterih so pa dejansko zaposleni lahko tudi več. In ne nazadnje, ko govorimo o teh situacijah, ugotavljamo, da veliko razlik med generacijami pravzaprav ni, da so razlike v našem kulturnem kapitalu in tudi v našem socialnem kapitalu in da so razlike v vedenjih, veščinah in v znanju. In ne nazadnje, ko govorimo o tem, kakšna naj bo pravzaprav komunikacija s starejšimi, preprosta, razumljiva, se pravzaprav niso pozabili tisto, kar so se naučili, oziroma kar v luči trajnostnega izobraževanja, ne več samo vseživljenjskega, ampak izobraževanja za trajnost potrebujejo. In ne nazadnje, ko govorimo o tem, kako moramo preoblikovati tudi naše sposobnosti, kdo je lahko tisti, ki bo oblikoval pravo politiko dela in organizacijsko klimo v organizaciji oziroma podjetju, kjer je zaposlen še vedno starejši. Vsi, ki to klimo zmorejo in morajo dejansko tudi uresničevati. Ne nazadnje so od tega odvisni tudi stili vodenja. Bodisi, da je vodja karizmatičen, bodisi, da je vodja transformacijski, da je avtentičen, da je pseudotransformacijski, da je transakcijski in mogoče še kakšen. In ne nazadnje, ko govorimo o tem, bi pravzaprav morali dati tudi nekaj priporočil. Prvič, da moramo spoznati, kaj je to management starejših, age management. Ta je seveda še vedno razvijajoča se disciplina, ki je mejna, oziroma ki je skupna tako ekonomskim kot tudi družbenim vedam. Pravzaprav pa to zahteva globoko prilagajanje vseh nas, o čemer sem že govorila. Tudi zato, ker prihaja do sprememb na trgu dela, ker se vzpostavljajo drugačna ali celo nova medgeneracijska razmerja, ker so tukaj pritiski na vse naše blagajne, pokojninske, zdravstvene, socialne in morda še katere. In ne nazadnje, ker se ruši oziroma je že povsem porušena tako imenovana klasična podoba o starosti. In ko govorimo o medgeneracijskem sodelovanju, toliko je bilo v zadnjem času povedanega, predvsem me moti to, da govorijo o tem tisti, ki o tem pravzaprav skoraj da bi rekla, bi raje naj molčali. Naj bi povedali tisti, ki starejšimi delajo, ki imajo na nek način odgovorna delovna mesta, kar so pokazale situacije na marsikaterem področju. Kaj je potrebno doseči? Predvsem tudi, da se zaposleni starejši čutijo pomembne, da se jih ne obravnava samo kot številke, da pravzaprav se izogibamo konfliktu in če ta nastopi, da lahko že v latentni fazi tudi razrešimo z strpnim dogovorom. Da se zagotavlja njim reden in neoviran pretok informacij in tudi prenos znanja. In ne nazadnje, da imajo tudi dostop do izobraževanja, da se izboljšajo organizacijske in tudi kulturna klima njihovega delovanja. In ko govorimo o tem elementu, je tukaj mesto, če kje, tudi mesto socialnega gerontologa. Pravzaprav važno vlogo v tem elementu vidimo pri vzpostavljanju dobrega individualnega načrta, bodisi za upokojitev, bodisi kasneje za ponovno vključevanje ali tudi za nepretrgano vključevanje na trg dela. In ne nazadnje, ko bomo govorili o starejših, mogoče za imperativ, malo provokativno, vendar ne zelo namerno.
Vprašam, ali ste si morda kdaj zastavili vprašanje etike in odgovornosti, ko smo govorili o starejših? To je vprašanje, ki si ga moramo zastavljati člani vseh generacij. Kako pa se udejanja odgovor na to vprašanje, pa bo naloga naslednjih generacij. Naši predniki so velikokrat procese prepoznavali v primitivni, manj popolni obliki in odločali o izvedbah, ki so bile že takrat sporne, pa vendar so jih zaradi navidezno višjih interesov ali pa tudi zlagane solidarnosti ali takrat pred desetletji obljubljene internacionalizacije zgradila včasih silo in celo za osebnim zatajevanjem temeljnega vprašanja. Namreč, ali lahko razvijam, raziskujem ter konstruiram procese in naprave, ki so proti človeku samem, tudi če je ta star. Vprašanja o strokovni etiki se nam bodo zastavljale v različnih oblikah. Razumeti bomo morali dileme, ki jih bodo v vaši karieri postavljali pred vas. Prišli bodo vsi te ideologije trenutkov, ko se boste morali odločiti med etiko in odgovornosti. Do sočloveka, ki je mlajši od 65, namreč danes na trgu 45 let pomeni že biti star. Prav je, da tedaj postanete za trenutek in poslušate vaš notranji glas. Morda boste takrat zaslišali glas goričkega slavčka, Simona Gregorčiča, ki je nekoč nekje zapisal: človeka nikar. Takrat iščite in najdite tega človeka v naravi, ki vas obdaja, v naravi, ki ni samo okolje, fizično, v naravi človeka, v naravi medsebojnih odnosov. Tedaj postanite za trenutek in poslušajte ta vaš notranji glas. Morda boste to takrat našli, tega človeka tudi v sebi. Hvala lepa. Lepa hvala, gospa Gorjup, za odlično predavanje in tudi za PowerPointe, ki jih vidim, so izčrpni, ampak skratka, verjetno je še veliko, kar bi lahko povedali, tako da pač je škoda, da smo omejeni samo na ta kratek čas in bi z veseljem poslušali vaše dvourno predavanje. Zdaj pa vabim drage občinstvo, da prosim da kakšno vprašanje. No, vidim, da občinstvo še malo premišljuje, tako da bi vas pa jaz vprašal, gospa Gorjup, kako mislite, da se bo spremenila potreba po tem, da bo starejši ljudje dalj časa zaposleni, ko se bo enkrat razvila tehnologija podaljševanja življenja, ko bo na primer možno živeti zdravo do 100 leta večini ljudi. Kako to predvidevate? Zdaj bom rekla tako, da mi je vedeti, ne? To zdaj vsem tem, kar bodo potem kolegi medicinci še naprej povedali, je to seveda izziv ne samo za to desetletje, ampak mislim, da več kot za stoletje in še naslednje, ki prihaja. Ko danes gledam tako imenovano generacijo centaurov, namreč to so ljudje, ki se približujejo 100 letom, tik pred zdajci ali potem čez, je njihova slika zelo različna. To so v glavnem zgarani ljudje. Ko hodimo okrog po domovih za starejše, bom rekla skoraj po celi Sloveniji, je malo teh ljudi, ki bi bili recimo v taki formi, kot je naš tržaški pisatelj gospod Pahor. Zdaj, ob vplivu novih medicinskih tehnologij pa je dejansko možno pričakovati, da se bo tudi fizična in tudi intelektualna moč ljudi dejansko intenzivirala, oziroma da ne bo taka, kot je sedaj recimo pri 65-70 letih. Ampak tako, ko se je življenje recimo zdaj spremenilo, ne, če govorimo o problemu odloženega starševstva in recimo odločitev za prvega otroka se je premaknila navzgor, tako bomo dejansko zdaj mi tudi tukaj, vsaj jaz tako predvidevam, doživeli nek premik. Ne? Kljub temu, da smo doživeli po Evropi, po svetu, kot veste, koliko protestov ob
nekaterih predlogih, nekaterih vlad, da hočejo dvigniti delovno aktivno obdobje do bodisi 69., 70. leta naprej. Ampak to bo z vidika tega, da če bo življenjska doba, tam bom rekla povprečje 90 let, potem bo to dejansko tudi zagotovo nuja. Da imamo danes od matičnih celih, o katerih bojo govorili potem medicinci, do drugih danes nam, navadnim ljudem, dajem v narekovaj, še tehnologij, ki jih ne poznamo, o katerih se v skritih kuloarjih zagotovo govori, potem bodo drugi lahko vedeli bistveno več kot jaz. Potem bo seveda vprašanje, zdaj pa tudi vprašanje čisto človekovega svetovnega nazora, ali bom pristala na to, da bom stara 100 let in bom kakšna pač bom, ali se bom odločila za neko drugo odločitev, kar je danes marsikje že možno, pa tukaj ne napeljujem na evtanazijo. Ampak preprosto, da se ljudje odločijo, da ne želijo več živeti oziroma da so proti zdravljenju z dvojnim učinkom ali kakorkoli. Tako kot je danes pred moškimi in ženskami odločitev, ali želim izgledati pri svojih letih takšna, ali se bom odločila za estetsko plastično kirurgijo in bom izgledala bistveno mlajša. Fizično, da. Kaj pa intelektualno? Tu se meni pojavljajo določene vprašanja. In dejstvo, jaz vidim pri starejših ljudeh, ko tako delamo z njimi na praktičnem usposabljanju, nekateri so izredno duhovno, intelektualno čili. Da ne moreš verjeti, da je star 92 let, pa se s teboj lahko pogovarja o stvareh, ki se zdajle dogajajo, povsem pri sebi. Ni jih veliko, so pa. Tako da včasih bi bilo tudi prav, da bi snovalci tovrstnih politik ne gledali samo na to, kar se dogaja v tem odločevalskem ali pa odločevalskih lobijih, ampak tudi šli opazovati malo med ljudmi. Tu so bili narejeni, a veste, v zadnjih 10-15 letih zelo veliki premiki. In to, da nimamo zakona o dolgotrajni oskrbi, to je škandal. To govorim z vso odgovornostjo. To je škandal, da nobena od vlad tega ni zmogla spraviti skozi. Mi ga potrebujemo. In zadnji posvet si upam reči pri predsedniku republike, saj kar je zame, ni dal ustreznih vsebin. In bojim se, da bomo zopet potrebovali še ne vem koliko let. Hvala lepa. Se opravičujem, ampak to je bila prilika, ko smo morali tudi to povedati. Ja, prav, mislim, se strinjam in upam, da se bo te zadeve na začetku z zakonom dolgotrajne oskrbe res čim prej uredile. In hvala za vse ostalo zanimivo, kar ste povedali.